dajmo še 10. točko rešiti. Predlog odredbe o spremembah in dopolnitvah odredbe o prometni ureditvi in ureditvi časovno omejenega parkiranja na javnih parkiriščih v občini Vrhnika. Prosil bi poročevalko Vesno Krajn za kratko obrazložitev. Hvala za besedo in dober večer tudi v mojem imenu. Kot veste, je v občini Vrhnika oziroma v centru občine problem parkiranja, zato smo uvedli tukaj v centru že kar nekaj modrih con. V letošnjem letu se je asfaltiral tudi ta del, tukaj ceste, ki jo vidite na slikci, tukaj je bil prej makadam in tukaj je sedaj dovolj prostora tudi za parkiranje, avtomobili so že parkirani, zato se predlaga, da se na tem mestu uvede tudi modra cona, da se ne bi tukaj avtomobili zadrževali daljše časovno obdobje. Zato je potrebno spremeniti odredbo o prometni ureditvi in uvedbi časovno omejenega parkiranja na javnih površinah v občini Vrhnika. Predlagamo, da se omeji parkiranje tako kot drugje na 2 uri in sicer od ponedeljka do petka od 8. do 19. ure. Lepša hvala. Tudi to točko je obravnaval odbor za ekologijo in infrastrukturo. Gospod Behič, prosim. Hvala za besedo. Odbor je to res obravnaval in je to točko in je posredoval občinskem svetu občine Vrhnika v obravnavo in sprejem. Lepša hvala. Odpiram razpravo in vprašanja skupaj, prosim. Vkolikor prijav ni, predlagam občinskemu svetu, da sprejme sledeč sklep. Občinski svet občine Vrhnika sprejme odredbo o spremembah in dopolnitvah odredbe o prometni ureditvi in uvedbi časovno omejenega parkiranja na javnih parkiriščih v občini Vrhnika. Prosim za glasovanje. Najlepša hvala. Ugotavljam, da je tudi ta točka soglasno sprejeta. Glede na to, da imamo prisotnih kar nekaj zunanjih novinarjev in pa drugih članov, ki so prišli zaradi točke 13. Predstavitev situacije v družbi Kemis, predlagam, da zamenjamo vrstni red in gremo na točko 13, potem pa gremo na točko 11 in 12. Okolikor se strinjate, prosim za glasovanje. Vsi so tu. Še kdo? Hvala lepa. Torej, člani občinskega sveta se s tem strinjajo.